Pozdravljeni ponovno v stoječih novicah, lepo vas je videti. Tema, ki že mesece razburja javnost, je cepljenje proti COVID-19. In ker se odzivamo na aktualne dogodke, je treba reči tudi kaj o tem. Na cepljenje sem se prijavila 4-krat. Prvič na e-upravi, ki se potem z nikomer ni sparila, drugič pri cepilnem centru, tretjič pri osebnem zdravniku in četrtič na portalu ZVM, ki se bojda pari z vsemi, sebe in moža. Ne vem sicer, katera izmed teh prijav je bila uspešna, ampak klicali so me, da se gospod lahko pride cepit. V duhu današnjega časa sem imela takoj v mislih teorije zarote. In ne tako enostavne teorije, ampak tako z dvema vejama. A da bi njega cepili pred mano, čeprav je mlajši, to mora biti nekako povezano s tem, da je Američan. Zdaj, ali so Američani več vredni v Sloveniji kot Slovenci? Ali pa jih je manj škoda in zato dobijo prvo dozo? Obe veji teorije zarote sta se posušili, ko so me čez dobro uro poklicali, da lahko pridem tudi jaz. Isti dan kot on. Na cepivo istega proizvajalca. Ukolikor se želite cepiti, vam svetujem, da se prijavite preko aplikacije ZVM, ker je uparjena, karkoli že to pomeni. Najverjetneje pa ne gre do segrevanja podatkov do te mere, da se iz tekočega spremenijo v plinasto stanje. Razen, če to naročite Štajercu, potem je to okrog 3. ure zjutraj seveda mogoče. Za uspešno prijavo na cepljenje boste potrebovali EMŠO, prosim povejte pravega, številko zdravstvenega zavarovanja, številko telefona, elektronski naslov in začetnice imena in priimka. O tem, če se je dobro ali se ni dobro cepiti, so sicer številne debate. A dejstvo je, da 50% precepljenost prebivalstva zadošča za ukrepe, kot jih imamo sedaj, tako pravi stroka. Mi pa hočemo koncerte, mi hočemo stand-upe, kino predstave, galerije. Mi hočemo poroke, ki jih ne bo treba organizirati kot poslovna srečanja. Mi bi svoje življenje nazaj. Tako da, kakorkoli že se boste odločili, ne verjemite vsega, kar preberete. Čeprav živimo v diktaturi bojda, lahko premislimo o tem, če smo za ali smo proti. V času prave demokracije in svobode, ko je bilo vse bolje, mislim seveda čas bivše Juge, v 70. letih prejšnjega stoletja so v 10 dneh pocepili 1,5 milijona ljudi proti črnim kozam. In danes je to ena od 2 bolezni, ki jo je človeštvo premagalo in za njo ne obolevamo več. Nihče ni vprašal, kaj je cepivo, kako dolgo se je razvijalo, koliko procentov zaščite nudi. Kmalu bo cepiva dovolj, več kot bo ljudi, ki bi se bili pripravljeni cepiti. Zakaj se cepiti, se sprašujejo predvsem tisti, pri katerih je težji potek bolezni manj pričakovan. Med nami je marsikdo, ki verjetno ne bi resno zbolel. Ali pa morda sploh ne bi. A vsak od nas lahko virus prenese ljudem, ki okužbe zagotovo ne bi preživeli. V bistvu se cepimo iz istega razloga, kot smo se tisti, pri katerih je bil težji potek bolezni manj pričakovan, distancirali in maltretirali svoje otroke in jih silili v to, da so asocialni in jim tiščali telefone v roke, čeprav smo jim še malo pred pandemijo tečnarili, da naj že vendar pustijo elektroniko pri miru in gredo ven se družiti. Teorij zarote je bilo veliko, še preden je bilo cepivo sploh razvito. Lahko bi rekli, da so teorije zarote tako pogoste, kot zastoj na slovenskih avtocestah. Med njimi je bila zagotovo najbolj domiselna ta, da nam bodo s cepivom vbrizgali čipe. Če bi nam Bill Gates želel slediti, nas ne rabijo cepiti, zato imamo mobilne telefone. Mimogrede, letalski način dela čudeže. Prav tako je veliko pomislekov, ker naj bi bilo cepivo razvito prehitro
in bi bilo premalo preizkušeno in seveda ljudje si ne želimo biti poskusni zajčki. Znanstveniki so razvijali cepiva za druge koronaviruse leta in leta. Torej, ko je prišel COVID-19, so lahko uporabili vse dotedanje znanje in z učinkovitim pristopom pohiteli. Anticepilci so zasajali toliko dvomov, da ljudje preprosto več ne vedo, kaj je res in kaj ne. In za mnoge je že to dovolj, da se ne odločijo za cepljenje. Stroka zagotavlja, da ne bomo neplodne, da se nam ne bo spremenil DNA, da se ne bomo updatali na 5G, se opravičujem, posodobitev sistema, in poudarja, da več ljudi umre od virusa kot od cepiva. Umrlih na svetu za posledicami COVID-19 je skoraj 3,5 milijona. Zaradi cepiva zaenkrat dokazane smrti ni bilo. Tudi v primerih, ko se je namigovalo, da naj bi bilo za smrt krivo cepljenje, je šlo za starejše ljudi, ki bi najverjetneje v vsakem primeru umrli. Ko smo bolni, stroki zaupamo. Čeprav kdaj pa kdaj najprej malo pogooglamo, včasih celo uporabimo Yahoo. Ko so simptomi bolj resni, gremo k zdravniku. Zakaj torej tako ne ravnamo pri preventivi? Medtem, ko je večino lažnih novic v Ameriki razširila tako imenovana konzervativna stran politike in medijev, republikanci, je v Sloveniji obratno, kar je še posebej zanimivo. Zato se upravičeno postavlja vprašanje, ali smo boj s covidom priročno izrabili za boj z vlado? Na to vprašanje si odgovorite sami. V vsakem primeru pa se bomo tudi v Sloveniji, ko pridemo do pomembnih vprašanj, morali naučiti potegniti malo nazaj. Trebuh not, prsi ven, usta zapret, ušesa odpret. Naketno pripet ego na mesto psa in spremeniti dejstvo, da mnoge dobre ideje in predlogi propadajo zgolj zato, ker ne pridajo iz pravega bloka. Se povezovati in sodelovati. In se kdaj pa kdaj, raje kot jeziti, nasmejati. Vse dobro in tvitajte po pameti.